Dobrodošli v mojem kanalu. Danes vam bom pokazal vseh 20 PLL algoritma. Torej, če znate narediti zadnji korak v dveh algoritmih, torej s tem mislim predvsem na to, in na to še drugi algoritem, in se hočete naučiti v enem, s tem pa mislim z enim algoritmom, ste na pravem mestu. Glejmo si primer, to je A1. Takšen primer. En kot je sestavljen, držimo takole in naredimo x, r črtica, u, r črtica, d2, r, u črtica, r črtica, d2, r2. Podoben kot prejšnji primer, s tem da je šla tu, bi mogla iti dol, ta zdaj pa gre gor. In obrnemo takole, to je a2, naredimo x črtica, r, u črtica, r, d2, r črtica, u, r, d2, r2. Tega bi že najpoznali od prej, ker mora ta iti v desno smer, ena je že sestavljena, imenuje se u2, naredimo r, u črtica, r, u, r, u, r, u črtica, r črtica, u črtica, r2. In imamo podoben algoritem, samo v drugo smer. Naredimo, in imenuje se u1, naredimo r2, u, r črtica, u črtica, r črtica, u črtica, r črtica, u, r črtica. Naslednji primer, ki se mora sporedne zamenjati. Naredimo m2, u, u, m2, u2, m2, u, m2. Ta primer se imenuje t, saj izgleda kot črka t. Ti dve se zamenjata in ti le dve. Torej črka t. Naredimo r, u, r črtica, u črtica, r črtica, f, r2, u črtica, r črtica, u črtica, r, u, r črtica, f črtica. Ta primer se imenuje j1, naredimo. Tukaj moramo zamenjati takšen primer. Naredimo r črtica, u, l črtica, u2, r, u črtica, r črtica, u2, r, l, u črtica. Podoben kot prejšnji, samo da sta ti dve bili zamenjani. Naredimo, se imenuje j2, naredimo r, u, r črtica, f črtica, r, u, r črtica, u črtica, r črtica, f, r2, u črtica, r črtica, u črtica. Ta primer se imenuje r1, zamenjamo tile dve in tile dve. Tak pa takole. Naredimo l, u2, l črtica, u2, l, f črtica, l črtica, u črtica, l, u, l, f, l2, u. Pan primer kot tako, samo da tukaj zamenjamo tile dve, ne pa tile dve. Še vedno tile zamenjamo. Se imenuje r2. Naredimo r črtica, u2, r, u2, r črtica, f, r črtica, u črtica, r črtica, f črtica, r2, u črtica. Ta primer se imenuje e in naredimo x, r črtica, u, r, d črtica, r črtica, u črtica, r, mali u2, r, u črtica, r črtica, d črtica, r, u, r črtica. Tukaj se zamenjata tile dve. Je vse razmešano. Ta primer se imenuje n1, zamenjamo tile dve in takole. Takole pa takole. Naredimo l, u črtica, r, u2, l črtica, u, r črtica, l, u črtica, r, u2, l črtica, u, r črtica, u. Ta primer se imenuje n2, zamenjamo tile dve in takole. Naredimo r črtica, u, l črtica, u2, r, u črtica, l, r črtica, u, l črtica, u2, r, u črtica, l,
U črtica. Tukaj se zamenjata tile dve in tile dve. Naredimo M črtica, U črtica, M2, U črtica, M2, U črtica, M črtica, U2, M2, U. A pri meni se imenuje F in zamenjamo tile, pa tako je. Naredimo R črtica, U, R črtica, U črtica, R Y, R črtica, F črtica, R2, U črtica, R črtica, U, R črtica, F, R, F. Ta primer se imenuje Y, zamenjamo tile dve in tile dve. Tako, naredimo F, R, U, U črtica, R črtica, U črtica, R, U, R črtica, F črtica, R, U, R črtica, U črtica, R črtica, F, R, F. Ta primer se imenuje G, G, ena, naredimo, tile dve sta tukaj, naredimo R2, U, R črtica, U, R črtica, U črtica, R, U črtica, R2, U črtica, D, R črtica, U, R, D črtica. Ta primer se imenuje G2. Je zelo razmešan, tile dve sta gori, samo to si zapomnite. Naredimo R črtica, U črtica, R, U, D črtica, R2, U, R črtica, U, R, U črtica, R, U črtica, R2, D. Ta primer se imenuje G3 in tile dve sta zgoraj. Naredimo R2, U črtica, R, U črtica, R, U, R črtica, U, R2, U čr, U, D črtica, R, U črtica, R črtica, D. Ta primer se imenuje G4, naredimo R, U, R črtica, U črtica, D, R2, U črtica, R, U črtica, R črtica, U, R črtica, U, R2, D črtica. In takole, pokazal sem vam vseh 20 PLL-a. In če boste se naučili teh 20, boste seveda izboljšali svoj čas. Naučite se jih dobro in, in poiščite položaje, da si zapomnite, saj morate te algoritme hitro prepoznati. 20 proti 1. Adio.